se sprašujem, ali to je vse. Je še kaj več od 3D tehnike? Gledam v morje, pa se ne razpre. Iščem nekoga, ki odgovor ve. Pogledam gor v nebo, ta začaran krog, rada svetela bi kje, kje stanuje Bog. Pogledam gor v nebo, ta začaran krog, rada svetela bi kje, kje stanuje Bog. Neža Drobnič.